V odsotnosti ideje, kaj storiti, ko nam gredo stvari v življenju zares narobe, si moramo zastaviti vprašanje, kaj lahko storim jaz, da se stvari spet postavijo na svoje mesto. Nadarjenost za potrpežljivost je lepa lastnost, vendar za to nimamo več časa. Sem Lucija Golčer, kandidatka Levice na državnozborskih volitvah 2022 in si želim, da bi skupaj aktivno razmišljali o jutrišnjem dnevu. Ne dovolimo, da postane bleda kopija današnjega. Zakaj? Ker si zaslužimo boljše.